Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni v naši domači oddaji Pot poti. Danes bomo govorili o zelo nenavadni temi, to je o eksorcizmu. Predstavil pa nam ga bo gospod župnik Marjan iz župnije v Žičah in želim vam dober in lep sprejem. Lepo pozdravljam gospoda župnika Marjana v Žičah, lepo pozdravljeni in lepo in dobrodošli v naši oddači, domači oddaji Pot poti. Bi se nam lahko na kratko predstavite, čisto kratko troška leta, kdaj ste postali duhovnik, kaplan, župnik in še tisto drugo skrivnost, za katero smo tukaj. Ker prav ni skrivnost, tudi nekaj bomo o tem eksorcizmu dejali. Jaz tudi lep pozdrav vsem gledalkom, gledalcem iz lepe župnije Žiče v Dravinjski dolini iz Slovenskih Konjicah, kjer sem župnik sedaj 8 leto, drugače pa izhajam iz župnije Šoštanj. Tam sem tudi končal osnovno izobraževanje, potem sem iskoval klasično gimnazijo v Mariboru in pa teološko fakulteto v Ljubljani in v Mariboru, kjer sem leta 1983 diplomiral in postal tudi duhovnik. In sem bil potem najprej kaplan v Velenju, potem sem bil župnik dol ob Hrastni, od leta 2000 sem župnik tukaj v Žičah in imam še soupravo župnije Špitalič, kjer je znana Žička Kartuzija. Kaj pomeni beseda eksorcizem, gospod župnik Marjan? Ja, to je tujka, prihaja iz latinščine. Pomeni zarotovati ali ukazovati hudemu duhu, da odide iz prostora, iz človeka, če se je pač njega kakorkoli naselil ali če je prišel človek pod kakršenkoli njegov vpliv. Kako ste na kakšen način ste vi postali eksorcist? Vemo, da je to pooblastilo izda škof. Vas je to slučajno pripeljalo ali verjetno Božja volja? Ja, to je vprašanje, bi moral postaviti škof. On se je odločil, on me je pač prosil za to službo. Zakaj, čemu, ne vem. Res pa je, da sem te stvari jaz že kot kaplan, ko sem bil še v Velenju, sem te stvari veliko bolj mejne zadeve že takrat zanimale. Sam sem se veliko potem s tem tudi ukvarjal, tudi berek teh negativnih zadev, kot je naprimer celo z anestezijo, celo z hipnozo in takimi zadevami. Sem se ukvarjal, ker danes vem, da so dobile napačne, ampak po teh stranskih poteh je morda Bog me vodil v smer, jaz sem prišel na tisto pravo pot. No in ko sem bil še kaplan v Velenju, takrat sem veliko se ukvarjal z različnimi skupinami in sem v mnogih prepoznal, da ko sem jih osebno vodil, da se neprestano vrtijo okrog enega istega zadeva ali problema ali greha in z tega ne morajo osvoboditi. Sem se spraševal, zakaj, čemu, če je Jezus tisti, ki nas je odrešil, zakaj ste rešali tega, potem ne more rešiti. Si potem odkrival, da to so vzadnje velikokrat delovanje notranjih ran in za temi pa se tudi včasih skriva tudi delo hudega duha. In tako sem potem začel obiskovati različne seminarije in pa tečaje v tujini. Predvsem tečaje, kjer sem se srečeval z molitvijo za osvobajanje in pa potem pozneje ste stvari, če malo bolj poznal tudi tečajne seminarije za eksorciste, ki so vsako leto imamo odvorana mednarodna in pa tudi evropska srečanja eksorcistov, kjer se pa srečujemo s temi problemi in pa s ljudmi, ki to stvar tudi obvladajo. Ali menite, da dejansko obstaja hudič padli angel, kajti veliko krat se v tem materialnem svetu kaže kot da ga ni. A vi dvomite v to? Jaz absolutno ne. Če berete sveto pismo, od stare zaveze do nove zaveze imate neprestavno
ga srečujete, vemo, da se Jezus z njim srečeval neprestano, z njim imel neprestano boje in dialoge in vemo, da tudi danes deluje, čeprav seveda njegova taktika je, da se vedno prikriva. In če pa se že ne prikriva, se pa navadno prikazuje kot angel luči, čeprav je angel teme. Ne? In s tem seveda zavaja in zapeljuje človeka, da biš njegov cilj, da je vedno tisti, oče laži, kot pravi sveto pismo, kot tisti, ki pač zavaja in človeka zapeljuje v zlo in mu želi seveda samo slavo, nič dobrega ne prihaja iz te strani. Kako pravzaprav prepoznamo osebo, da je obsedena z hudim duhom? Tu verjetno eno pravilo oziroma nek način obstaja. Kako vi to prepoznate? Ja, to je, veste, vsake osebe je to zelo različno. Ni to nekega recepta, da bi rekli, da pa to je to. Ne? Zato moš pri tem biti zelo previden in pa mislim, da mora biti tukaj zelo veliko darov Svetega Duha, molitve in vere, da odkriješ, kaj je v zadnji. Če je le možno od osebe, ki pride k meni, zahtevam tudi, da ima kakšne izvide psihiatra, da ne preizključimo, če ne gre za kakšno psihično motno, kakšno psihično bolezen. Potem pa seveda iz simptomov, ki mi jih pove, lahko sklepamo, da ne gre recimo za psihično bolezen, ampak da gre za delovanje hudega duha. Spravi, da je potrebna potem terapija, če tako rečem, ki jo lahko dobi ta oseba v cerkvi, kateri se je zatekla, predvsem preko zakramentov, preko zakramentalov, molitve, in pa potem tudi molitve eksorcizma, če je to seveda potrebno. Zdaj, simptomi so zelo različni. En je recimo hodi vse mogoče zdravnikom, celo razne zdravice danes mogli hodijo, žal tega imajo potem navadno še več problemov, pa potem si mu zdravila ne pomagamo. Žlak tak en simptom. Potem te osebe recimo lahko slišijo kakšne glasove ali nekdo, da jim vedno govori. To je zopet lahko psihično ali pa tudi duhovno. To je vedno zopet previden. Potem lahko te osebe čutijo ob svetem reagirajo, na primer, če izpostavljajo najsvetejše. Če nekdo moli za njih, reagira ali jih moti molitev. Potem jih imajo nek strah v sebi, čutijo, da je v njih neka druga oseba, ki jim govori, zopet lahko to je, zopet lahko schizofrenija, zopet pa lahko delo hudega duha. Potem te osebe imajo lahko tudi razne previde. Zopet lahko psihično, lahko je to delo zopet zla. Potem imajo neki nemir. Občutek, da jih vedno nekdo spremlja. Potem lahko imajo težnje po samomoru. X silom možnosti je tukaj, ki vseh simptomov, ki se lahko pojavljajo v takim človeku. Poraja se vprašanje, pravzaprav, kako se človek, ki morda ne pride do vas, oziroma se želi obvarovati hudemu duhu, kaj bi mu svetovali? Ja, najboljša zaščita pred hudim duhom je življenje z Jezusom. Ne? To je prejemanje zakramentov. Zlasti je tukaj najmočnejše sredstvo, je vsekakor sveta spoved, potem je obhajilo, sveta maša, molitev, potem redno branje svetega pisma in pa življenje iz zakramentov. Danes imamo pač ta način miselnost ljudi, češ, jaz imam zakramente, prejel sem svete zakramente, imam hilo spoved, birmo, poroko, ne dalje, ampak iz tega človek ne živi. In takšen človek ima, seveda, ima veliko možnost,
da bo prišel lahko pod vpliv Hudega Duha, ker nima zaščite, ker ne uporablja sredstev, ki nam jih daje Jezus, da bi se lahko pred zlom zaščitil in lahko ta človek pride potem pod njegov vpliv. Zato vedno pravim, najboljša zaščita je na resno krščansko življenje, če smo prosto povedali. Če pa tega ni, ne, da smo res, ker pač ni vere, potem se zatekajo vsem mogočnim zadevam in potem prihajajo do vseh teh zadev, da imam jaz potem vedno več dela. Kako pravim, določena gibanja oziroma kot so vedeževanje, karta, astrologija, a je to v redu? Kaj vi menite? Ne, to je vse, te moram reči, šarlatanstvo. Ne. Vse to korenini bi lahko rekel v današnjem gibanju, ki mu rečemo New Age ali novodobno gibanje. To je v bistvu dan, New Age je sodobni gnosticizem. Gnosticizem pomeni odrešiti se s pomočjo spoznanja, ki pa ne priznava osebnega Boga. Bog je za New Agerje, če tako lahko imenujem, samo neka energija. Da tukaj se mi zdi zelo pomembno, da to ločimo. Ne? Energija je lahko, energija je samo ena oblika materije. Zato, če rečemo, da je Bog energija, v bistvu rečemo, da smo zopet samo še na materialni zadevi in to neke vrste potem tudi panteizem, če vse je Bog. Za njih je Jezus samo neki učitelj, neki guru, neka reinkarnacija kozmičnega Kristusa, kot pravijo. Zanikajo seveda tudi obstoj Boga, zanikajo odrešenje. Za njih je pomembno samo odrešenje, tako vane karme, zagovarjajo reinkarnacijo, kar seveda ni, kako ne gre skupaj s krščanstvom. In ta religioznost, če bi jo sploh imenoval, lahko še religioznost se napaja v raznih vzhodnih verstvih, potem ezoteriki, magiji in pa okultizmi. Razumski argumenti navadno pri teh ljudeh veliko ne zaležajo, nimajo navadno nobene teže. Ampak bolj instinkt, nagon in pa da sem dobro počutil. To je v bistvu od sodobnega človeka, da pregledam sam tem, kako se bo dobro počutil. Kaj se pa z njim dogaja, to pa za njega niti ni tako pomembno. Potem seveda zagovarjajo sinkretizem, to pomeni vsake religije in vere, nekaj potegniti, kar bo za men, za mene, našo skupnost dobro ali zanimivo, najemne pa seveda celote. Sam tisto, kar ti pač paše. In v tem New Age imate polno raznih, prek pol znanstvenih terapevtskih tehnik. In do popolnosti, tako pravijo, prideš s tehnikami, ne pa spreobrnenje, kar je recimo za krščanstvo ravno bistvo, spreobrnenje, ne pa tehnika. In človek hoče vse sam v New Age-u, sedaj brez Boga, in to je v bistvu to je tisti izvirni greh prvega človeka, ki je hotel biti Bog brez Boga. Tukaj se ravno to v New Age ponavlja, se pravi, ta zgodovina izvirnega greha se zelo identificira in ponavlja ravno v New Age. Mi pa vemo, da je krščanstvo, da je Bog Emanuel, Bog z nami, ki hoče biti z nami. Ne? In ko ste me vprašali, da smo del malo daljši uvod, da bi razumeli to ozadje tega vedeževanja raznih oblik astrologije, kar potem vedeževanje s kartami, da je vse to malo korenine v tem New Age-u, ki pa seveda nimajo nobene veze, če bi rekel, s krščanstvo, oziroma so nasprotne krščanstvo. In seveda s tem človek, ko gre takemu človeku, pravzaprav zanika obstoj Boga, zanika Jezusa in se zateče tistemu, češ on je bo rešil. Mnogokrat imam izkušnjo ljudi, ki prihajajo k meni, ki rečejo, ja, bil sem tudi bil energetik, bil sem tudi vedeževalcev, pa mi je rekel, veste,
Ali boste verjeli meni, ali boste verjeli Jezusu, odločite se. Ne? Če te verjeli meni, potem vam jaz pa pomagal, kaj je sveda zavajanje, ljudje jim nasedajo in potem imajo sveda celo vrsto problemov. Ker edini od rešenik je lahko samo Jezus Kristus, vse drugo je sveda šarlatanstvo. In zavajanje. In ljudje, ki se pač potem tja zatekajo, dejansko odpadajo tudi dve reči, ja, tako rekel. Ne. Če jaz sprejmem vero v človeka, zanikam pa vero Jezusa, potem sem zašel. Ne. Kako oziroma na kakšen način Hudi duh vstopi v človeka? Ja, to je, mislim, da je zelo pomembno vprašanje, da bi tudi gledalke in gledalci bili upozoreni na te nevarnosti, ki so. Za vsak, ki pride k meni, še ni sveda obseden, je to mislim. Ne? Ampak mnogi, ki pridejo, so pod vplivom Hudega duha, se pravi, da nek način Hudi duh vstopa v njihovo življenje. In ni pa zdaj rečeno, da so že obsedeni, ne imajo pa težave, imajo pa probleme. Zdaj bi upozoril, da jaz vidim takoj svoje prakse pet teh vstopnih mest, ki lahko zelo prihaja v človeka. To je najprej družinsko deblo, to pomeni, če so starši moji predniki bili kakorkoli zapleteni v kakšen greh, in ta greh pa še ni bil odrešen, se ga niso spovedali, da so umrli potem v tem grehu in tako dalje, lahko tudi potomci zaradi posledice tega greha na nek način trpijo ali so na nek način okuženi in imajo lahko probleme tudi z hudim duhom. To pomeni, da je treba to družinsko deblo na nek način ozdraviti, predvsem z molitvijo za notranje ozdravljanje in pa seveda tudi kakšna maša, da je to družinske rebra zelo priporočljiva. Potem drugo tako stopno mesto so notranje rane. Če sem bil jaz, to so najbolj pomembna, so prva tri leta. In če sem jaz bil teh treh, pri treh letih ranjen, nisem bil sprejet, nisem bil ljubljen, sem bil na nek način zavržen, starši nisem imeli časa za me. Takšen človek ima celo življenje probleme, jaz nisem ljubljen, nisem bil sprejet. In zaradi tega potem takšen človek, ki ima težave, probleme, začne iskati rešitev. In kaj naredi? Gre najprej navadno kakšnemu bioenergetiku, gre kakšnemu deževalcu, gre kakšnemu astrologu in kakšnemu radiestezistu, da ga bo rešil, ampak seveda ga bo rešil, ker je tukaj samo planirano. Potem tretje vstopno mesto, ki pa je najbolj pogosto in sem z njim največ srečujem, so pa naši osebni grehi. Torej, recimo, tak iz prav se lahko povem, da največ ljudi prihaja zaradi problemov, ki živijo izven zakonske skupnosti. Ker to pomeni življenje v stalnem grehu. In človek živi v taki skupnosti, seveda v stalnem grehu, potem zaradi tega pride potem do raznih stisk in težav. Potem, če govorim o teh osebnih grehih, recimo mnogo žena, ki prihaja, jih teži abortus. Potem uporaba abortivnih sredstev. Predvsem špirale, potem tih sredstev, ki povzročajo abortus. In mnogo žena, ki to uporaba, niti ne ve, da prihaja tudi do abortusov, ki niso spontani. In takšna žena potem ima probleme, ker ti otroci, ki so bili na ta način abortirani, na nek način stopajo v življenje te družine in jim delajo potem lahko probleme. Tega imam zelo veliko, ravno teh zadev. In so take družine včasih zelo veliki stiski, ne vedo, ki so vzroki. In povem, da je vzrok tudi o tem, so mnogi potem odrešeni od tega. Potem je sovraštvo, neodpuščanje. In še vsi ti naši osebni grehi, so lahko stopno mesto, ki lahko potem Hudi duh deluje še z večjo močjo. Potem četrto takšno stopno mesto so satanistične prakse, jaz se imenuje, sem nekaj imam naštel, recimo okultizem v vseh mogočih oblikah, potem črna, bela magija, potem oroki, spiritizem, potem prekletstvo ali prekletstva,
Potem satanizem, ki se danes prihaja v različnih oblikah ljudem preko glasbe, potem alternativna medicina, predvsem preko homeopatije, zdravljenja s kristali, potem bioenergija, potem razne vzhodnjaške prakse, recimo transcendentalna meditacija, joga, reiki, vse to so vstopna mesta, ki lahko zelo tudi da svoj, če bi tako rekel, piskeče in začne delati probleme človeku. In potem peto stopno mesto pa so seveda potem, tudi zelo pogosto, je pa oddaljenost od Jezusa, neka vrste mlačnost, brezbrižnost, včasih zelo velika naivnost, ker človek, če nima Jezusa, ki je edini odrešenik, išče v te nadomestke in jih potem najde vse posod, ampak tam v teh nadomestkih ni odrešenje, ampak samo še večje stiske prihaja človeku. Mnogi zdravilci nam ne zdravijo z neko energijo, tako pravijo, pa celo z molitvami, z raznimi orakli, z čarami. In človek, ki pride takšnemu zdravilcu, se mu mora sveda predati, se mu odpreti in s tem se pa odpre tudi tem silam, s katerimi on dela. In veliko krat nihče, niti on zdravilec, niti pacient, ki vide k njemu, ne ve, kakim silam se je odprl. Kako pravzaprav temu človeku pomagamo? Ja, gledajte, jaz skušam gotoviti, kje je sestopno mesto, ne? Kjer se ta človek nek način okužil ali prišel kot priv hudega duha. Ne? In če začnemo, recimo, da te tretje stopnje, ki se mi zdi najpomembnejše, recimo, da gre to za osebni grej, pozavljamo na primer abortus ali splav. Ja, tukaj takoj na dlani, da gre v zadnjo, da je v zadnjo grej. In tukaj tega me ne more rešiti nezdravnik in me ne more rešiti ne psihijater. Jaz lahko hodim psihijater, ker mnogo krat je abortus posločijo depresijo. Ampak žena ne bo rešena. Zakaj? Ker je treba, da pristopi zakramentu, se pravi, potrebno je, da stopi Jezus njeno življenje in reče, jaz te odvežem te grehu in tega nimaš več. Ne? Ko enkrat žena to prizna, se pokresa, je tega rešena in osvobojena. Začne lahko novo življenje, ki Jezus z sakramentu sprave prinaša novo življenje, nekaj novega. Tukaj je, se pravi, psihiater, ki gre tukaj za duhovno zdevo, ne more pomagati. Ne? Ker človek je telo, ki lahko pomaga zdravnik, je duša, je psiha, ki pomaga lahko psihijater in je duh, osebno jedno, kjer pa lahko pomaga in rešuje Jezus v pomočjo svoje zakramente. Zato je v takem primeru sveda prve mesto zakrament spraven spovedne potrebe. Potem, ko vidim, da včasih vidim, da to še ni dovolj, sveda, da ta človek mora tudi spremeniti svoje življenje, če je za kakšen drugi osebni greh, da se mora spregledati, da se mora odločiti za Jezusa. Ne? Da ni dovolj samo spoved, da je potrebna recimo redna nedeljska maša, da je potrebno tudi redno obhajilo, seveda, da je na to tudi pripravljen, seveda, da ne pristopa kar tako, da je na to tudi pripravljen. In pa seveda potem molitev, osebna molitev. Veliko krat jaz pri zakramentu sprave, da ga človeka molim, spravi molim za notranje osvobajanje, za notranje ozdravljanje in pa potem podelim zakrament, oziroma po zakramentu sprave, molim te dve molitvi, ki so veliko krat zelo pomagali temu človeku, da se tega reši in osvobodi. Potem šele, po vsem tem, ko človek spremeni svoje življenje, ko se odloči, da bo res sledil Jezusu, potem šele pride in je umestna molitev egzorcizma, če je to še sploh potrebno, po vse te terapije, če bi lahko tako rekel. In osebna molitev ali pa družinska molitev, če molijo doma družina, ima tukaj lahko zelo veliko moč. Recimo mož, žena, ali drug za drugega moli, da se polaga in rok in tako se lahko rešujeta različnih problemov, ki jih
Sama sol stvarjata za svojimi odnosi, v katerih živita skupaj s svojimi otroki in tako dalje. Tako da tukaj ima moč molitve lahko je zelo pomembna, ampak še da to danes mnogi zanemarjajo to moč. Ne. Najrajši gre enemu šarlatanu, ki mu obesi en kamen na prokuraturo, ne, da už pa ta kamen nož boš pa srečen, pa ne kaj. Zelo naivno. Ne. In danes, v 21. stoletju, v tem razgledanem človeku najdeš to toliko naivnosti in nerazgledanosti žal. Ker nas gledajo gledalci po skoraj po celotni Sloveniji in tudi izven, nije preko svetovnega spleta, verjetno so v Sloveniji trije eksorcisti, pa mogoče dve, tri besede tudi o tem, če vas lahko prosim. Ja, uradni eksorcisti, ki delujemo v imenu katoliške cerkve, smo trije, imate pa se pojavljajo tudi vseda na spletni strani, gre, ki ponujejo takovane usluge, tudi v tem smislu, ampak to so seveda, ne vem, v imenu koga naj delajo. Ker jaz vedno poudarjam, nisem jaz tisti, ki bi izganjal hudiča, jaz nisem imel v tem oči, ne, to moč ima Jezus. Jezus je tisti, ne jaz. Jaz sem samo lahko rodnje. Bog je neveš njegovim rokam, tisti, ki pa izganja Jezus. Ne. Predvsem pa spremočijo s njegovim sakramentov, njegove milosti in pa zaradi njegovega odrešenja. In te zaklade odrešenja so ravno v cerkvi in tukaj so tudi vsi ti sakramenti, preko tega lahko človek se tega reši. Ne. Tako da nekdo, ki reče, jaz bom priznal shodiča iz tebe, je zame šarlatana. To lahko dela samo Jezus, nišče drugi. In pa seveda, duhovniki ima zato pooblastilo od škofa, se dela on sam v svoje imeno, ampak v imenu cerkve in v imenu cerkve potem prihajajo vse te milosti lahko temu človeku, da bo nekega dne osvobojen. Sedaj bi vas še za konec prosil, če bi še našim gledalcem dali kakšno priporočilo. Ja, k meni prihaja zelo veliko ljudi in ko gledam te njihove stiske, se včasih kar zgrozim in žal mnogo krat so si sami, večinoma sami krivi, da so še zašli v take stiske, zato priporočam, ko boste v stiski, poiščite strokovno pomoč. Če gre za telesne zadeve, poiščite to pri zdravniku, če gre za psihične, poiščite to pri psihiatru, za duhovne stvari pa poiščite v cerkvi, če bi tako rekel, v Jezusu. Ampak zdi se mi pa pomembno, da vsi trije, tako duhovni, kako psihiater in zdravnik, da so potrebni in kakršnekoli bolezni. Ker ko človek pride v stisko, bolezni, jaz mislim, da so vsi trije tukaj potrebni, zato iščite tukaj, pri teh zadevah, ne pa letati okrog raznih šarlatanov, ki bodo vam samo spraznili žepe, postali boste še bolj zasvojeni s temi zadevami in še večje stiske boste doživljali. Če pa še z moje strani, pa tako rekel, ne, kot je rekel apostol Peter, samo Jezus je odrešenje, tisto pravo odrešenje. Vse drugo pa je zavajanje. Gospod župnik Valjan, zahvaljujem se vam za pogovor, za nasvete. Hvala lepa in želim vam vse dobro, oziroma obilo Božjega blagoslova pri vašem delu in naj vam bo Bog bogat plačnik v večnosti za vse to, kar pomagate v tem. Hvala lepa. Enako, hvala lepa vam in vsem gledalkam, gledalcem. Želim lep dan. Spoštovane gledalke in gledalci, gledali smo oddajo Pot poti. Kot ste videli, smo najdli določene istočnice, ki nas bodo varovale. Je obisk vsakodnevne svete maše, molitev, ali osebna, ali družinska. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas
želim vse dobro in vas pozdravljam na vaših življenjskih poteh. Do naslednje oddaje Pot poti. Moderator Albin Škrabl. Nasvidenje.